Stražnik. Hrib kopaste oblike se dviga 650 metrov južno od kraja Rimske toplice. Ime po nekaterih virih sega v čas turških upadov na slovensko ozemlje, ko je stražar na vrhu prižgal ogenj in s tem opozoril ljudi pred prihajajočo nevarnostjo. Namreč stražnik poleg lepega razgleda na okoliško hribovje, od Kozjega, Kopitnika, preko Mrzlice, Šmohorja, Boča, Donačke gore, pa vse do Pohorja, omogoča tudi popolno kontrolo nad železniško in cestno povezavo od Zidanega mosta preko Rimskih toplic proti Laškem. Od 23. junija 2021 pa je stražnik bogatejši za 5 metrov visok križ iz hrastovega lesa. Ideja za postavitev se je porodila mojemu bratu Jožetu Senici, verjetno že v letih, ko smo kot otroci prihajali na stražnik vsako nedeljo in preštevali vagone železniških kompozicij. Beseda pa je meso postala letos, ko Slovenija praznuje 30 let svoje državnosti. Delo je potekalo v treh fazah. Najprej je bilo potrebno z udarnim kladivom izklesati en meter globoko gradbeno jamo oziroma temelj v živo skalo iz dolomitov in apnenca. Obala! Druga faza je zajemala betoniranje temelja, za katerega je bilo treba v plastičnih vedrih prinesti nekaj 100 metrov na ukreber, kar 9 mešalcev betona. V sredino temelja je vbetoniran podstavek križa, zvarjen iz 2,5 metra dolgih jeklenih U profilov. Tretja, najbolj zahtevna faza pa je potekala 23. junija, ko smo križ tudi postavili in ga privijačili na podstavek. A, imaš ti tudi? Super! Ja, kukar se da. Ja. Ne. Evo. Ja. Prvi konc križa. Sam ne morem počepa. Ne morem več počepa. Da, na glavo, ne? Oh, baby, go in. Go in. Go in.
Glede na zahtevnost terena in z ozirom na to, da so vse akcije potekale ročno, smo si na koncu srečni segali v roke in se hvaležno obračali k njemu, ki je naše napore in delo vodil brez poškodb. Že naslednji dan, 24. junija 2021, na predvečer našega največjega državnega praznika, pa je bil križ s strani domačega župnika gospoda Klemna Jagra in dekana gospoda Roka Metličarja tudi blagoslovljen, za kar ima iskreni poklonaj. Sledil je kulturni program z nagovorom župana občine Laško gospoda Franca Zdolška, zatem pa nas je nagovoril še osamosvojitelj gospod Slavko Kmetič. Vmes je kvartet Vrelec zapel nekaj domoljubnih pesmi, praznično kuliso pa so lepo dopolnili praporščaki Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve, občinski odbor Laško. Po končanem uradnem delu je, kot je v navadi, sledilo prijetno druženje ob dobrotah iz nahrbtnikov naših gospodin. Za pesem in dobro voljo pa je poskrbel priložnostni kvintet Stražnik. Iskrena hvala vsem sosedom in prijateljem, ki ste sodelovali pri projektu tako fizično kot tudi gmotno. Velika zahvala pa gre v prvi vrsti seveda lastniku zemljišča gospodu Jožetu Gregorčiču. Stražnik ima torej zopet stražarja, križ. Za nekatere kamen spotike, za nas kristjane pa gradnik miru in simbol življenja, na katerem je zveličanje sveta viselo. Oh.